Imate najzahtevnejše ministrstvo, kakšni so občutki, preden dobesedno tudi uradno ga prevzamete? Občutki so dobri. Komaj pravzaprav čakamo z ekipo, da začnemo delati te stvari, ki smo jih napovedali. V koalicijski pogodbi in v vladi je vsaj zdaj dovolj podpore za to, da se tega lotimo in seveda bo pa naporno in tudi težko kakšno stvar. Da imate primopredajo in ali je že znan vaši sekretarji? Primopredajo imamo ponedeljek zjutraj, državni sekretarji pa še niso vsi potrdili. Tako da se še pogovarjamo. Nekaj že znano. Ne. Neuradno v raznih debatah že omenjajo vas kot enega največkrat spodkopavanih ministrov v tem mandatu, ki prihaja. Zanima me, glede na to, da niste pač tipični politik, kako se boste teh napadov branili oziroma koliko tega sploh pričakujete? Jaz prihajam na ta položaj zato, da naredimo tisto, kar mislim, da je potrebno narediti za dobro Slovenijo. Če Slovenija tega ne bo želela, potem jaz seveda ne bom teh rešitev vseljeval. Kakšna je kemija med ministri, predvsem z gospodarskim? S gospodarskim ministrom je kar nekaj kemije, bomo pa se morali še vsi kot ekipa tudi še malo spoznati, po kateri se že poznamo odprej. Mislim pa, da bomo se lahko pogovarjali in sodelovali. Ali lahko kmalo pričakujemo tudi na prvi seji drugi morebiti rebalans proračuna? Ne, tega ni mogoče tako hitro pripraviti, bomo pa morali hitro sprejeti saj sklep o tej neki ciljnem obsegu izdatkov, morda prihodni teden ali pa če 14 dni verjetno. Ključni cilj je po besedah predsednika vlade, da se pač vsaj v tej, da se torej ne zareže v pokojnine, da se ne zareže v plače, da se ne zareže v standard ljudi. Če ga prav razumemo, ali to pomeni, da boste predvsem, glede na to, da pač ljudje ponavadi vedno čutijo takšne ukrepe, šli predvsem na državno upravo in tam poskušali privrčevati največ, kar se da, med ostalim. Ne pa širše javni sektor, recimo. Vsekako širše javni sektor, ampak gre za to, kje. Ne? Gre za vprašanje neracionalne porabe, neracionalnih javnih naročil, neracionalnih izdatkov na številnih področjih. Tukaj bomo skušali z omejevanjem izdatkov tudi za nekimi standardi ali pa primerjavami dosežiti večjo racionalnost. Potem bomo se tudi vprašali, ali so se programi, ki država financirajo, vsi projekti nujni v tem hipu, ali kakšna stvar počaka, ali se po čemu odrečemo. Ampak lahko je bolj konkretno že poveste? Zaenkrat ne, ker moramo to vse pripraviti in narediti. Če pa to ne bo šlo, oziroma če ne bo dovolj resnosti v javnem sektorju za ta način vrčevanja, potem bomo pa seveda morali odpreti razpravo tudi o recimo plačah ali pa zaposlenosti v javnem sektorju, pa tudi morda v sistemu socialnih transferov. Še to vaše ministrstvo bo eno najpomembnejših, o tem ni nobenega dvoma. Kdo bo vaša desna roka, kdo bo vaš državni sekretar? Nimam še dokončnega imena, tako da ko bo, bom pa to povedal sem. Ok. Euforija je, če ste prav razumeli. Totalna. Se sam režimo.